Pozdravljene cenjene gledalke in gledalci z oddaje Župan za vas. V našem studiu gostimo župana mestne občine Murska Sobota, dr. Aleksandra Jevška. Gospod Jevšek, lep pozdrav. Lep pozdrav tudi vam v tem čudovitem studiu, prenovljenem. Pozdrav pa tudi vsem gledalkam in gledalcem vaše televizije. Dr. Aleksandra Jevšek, župan mestne občine Murska Sobota, rekordni proračun je sprejet. 30 milijonov evrov, kar vam zavidajo verjetno tudi kakšne druge občine, še veliko večje. Sprejet, uravnovešen, kolikor sem ga uspel seveda preštudirati in predvsem naravnan, kot smo že toliko krat rekla, investicijsko. No, zdaj, jaz upam, da nam ga ne zavidajo, kajti mi tudi z nekaterimi občinami delamo skupne projekte in tudi del teh projektov je zajet v našem proračunu. Je pa res, da je proračun presegal mejo 30 milijonov, zaradi tega, ker je kar dobršen del teh sredstev, skoraj 30%, namenjenih pridobivanju evropskih sredstev, to je tistim projektom, ki jih že imamo odobrene in bomo sredstva črpali v letu 2021. To so predvsem projekti iz trajne mobilnosti, na podlagi katerih bomo gradili kolesarske steze, potem pešpoti, pločnike, torej in pa tudi priplastili nekatere ceste. To gre predvsem za območje, ki je znotraj celostnih trajnostnih naložb, to je območje mesta in predlagam, da najprej upiševa te investicije znotraj mesta, potem pa tudi tiste izven mesta, ki jih ni malo. Gre predvsem za prenovitev ulice arhitekta Novaka, in izgradnjo krožišča na Gregorčičevi in arhitekta Novaka in pa ulico Staneta Rozmana z krožiščem tudi na Gregorčičevi ulici. To sta dva projekta, za katere bomo iskali izvajalce že v spomladnem delu letošnjega leta in pa potem tudi en večji projekt, to je prenova Slomškove ulice, kjer gre skoraj za milijonski projekt od Cankreve pa do Gregorčičeve ulice, kjer bo prav tako nastalo krožišče in to so vse v bistvu projekti iz, kot rečeno, naslova evropskih sredstev. Naslednji projekt je tudi prenova nekaterih kolesarskih stez, tako od Dokležoja oziroma od Bakovec proti Dokležoju. Kolesarska steza Murska Sobota Rakičan prenavljamo prav tako iz teh sredstev. Kot veste, smo pa tudi obljubili občankam in občanom, da bomo nadaljevali z prenovo kanalizacijskega sistema in kar dobre pol milijona evrov je namenjeno nadaljevanju prenove kanalizacijskega sistema, ki je dolgoleten proces, ampak pred dvemi leti pravzaprav ob zadnjih poplavah smo se odločili za to investicijo, prav zaradi tega, ker si želimo, da zaradi prenovljenega kanalizacijskega sistema preprečimo morebitne poplave ob večjih deževjih, večjih vodah, kajti kanalizacija v našem mestu je poddimenzionirana in prihaja posledično tudi do poplav zaradi tega. Je pa seveda v naši severno-obrtni industrijski coni še nekaj za postoriti in tudi proračun obsega sredstva namenjen širitvi severno-obrtne industrijske cone. Mi smo približno 600 tisoč evrov v letu 2020 že vložili v prenovo, sedaj približno toliko zopet vlagamo v širitev severno-obrtne industrijske cone in odpiramo zaradi velikega popraševanja tudi četrto fazo severno-obrtne industrijske cone v smeri Nemčevcev, kjer pripravljamo občinski prostorski načrt, ki bo omogočal odkupe zemljišč in potem tudi širjenje te cone. Ker se zavedamo, da za prihodnost širjanja in pa tudi večanja števila delovnih mest in pa gospodarske rasti v naši mestni občini je potrebno iskati nove industrijske in obrtne cone, smo odprli sedaj tako imenovano južno obrtno cono, to je cona med kanalom in Bakovsko cesto, približno 33 hektarjev obsega zemljišče, ki je v lasti sklada kmetijskih zemljišč, vendar ima status gradbenih zemljišč. Tako da bomo lahko, jaz upam, da skupaj z državo, ki jo spodbuja širjenje industrijskih con, dosegli dogovor, da bomo čim prej
pripravili ta prostor v letu dveh in potem tudi lahko kandidirali na pozive agencije Spirit, ki dosti krat sprašuje, da investitorji iščejo parcele večjih obseg, večjih dimenzij, kjer pač mi, kjer jih nimamo, ne moremo kandidirati. Torej, investicije so v 45% zastopane v tem 30-milijonskem proračunu. Je pa potrebno poudariti, da je ta proračun poleg tega tudi socialno usmerjen. Skoraj 9 milijonov sredstev namenjamo tako imenovano socialnim transferjem, kajti zavedamo se, mogoče še posebej zaradi teh časov, ki jih živimo, da je skrb za sočloveka izjemno pomembna. Zaradi tega mi v tem paketu socialnega proračuna, če to temu tako rečemo, socialnega dela proračuna, nismo zniževali sredstev, ali vendar smo jih celo povečevali. Tako na področju vzgoje, izobraževanja, kulture, športa namenjamo celo več sredstev, samo za program športa preko 300 000 evrov sredstev smo en izmed občin, glede na število prebivalcev, ki športu namenjamo največ denarja, tudi investicije v športu še načrtujemo in to se mi zdi zelo pomembno. Tako da, če rezimirava proračun, tako je proračun uravnotežen, kot ste pravilno povedali, odhodke in prihodke imamo usklajene, je razvojna naravnan, ker imamo investicijsko naravnan, ker je 45% proračuna namenjenih investicijam, je socialna naravnan, zaradi tega, ker obsega velik del tako imenovani kvaliteti življenja občank in občanov, ni pa idealen. To pa ni proračuna, to sem tudi na seji mestnega sveta povedal, da idealnega proračuna ni ne na evropski, ne na državni, ne na lokalni ravni. Kajti, ko smo se v pripravi proračuna pogovarjali tako s predsedniki krajevnih skupnosti, mestnih četrti, z različnimi ciljnimi skupinami, kulturniki, mladimi tako dalje, je bilo želja bistveno več. Morali bi imeti proračun 100 milijonov. Ampak jaz sem prepričan, da smo za vsakega našli nekaj in vesel sem, da so mestni svetniki in svetnice prepoznali to razvojno poanto in za veliko večino podprli proračun. Proračun bo v naslednjih dneh objavljen v uradnem listu in takoj naslednji dan, tako smo se dogovorili, štartamo z razpisom za program športa, potem tudi za kulturo, socialno in tako dalje. In zaradi tega je pomembno, da se proračuni čim prej v letu sprejmejo, da so lahko ta društva, ki pa komaj čakajo ta sredstva, deležna teh občinskih sredstev. Župan, govorila sva, oziroma govorili ste seveda večinoma o dogodki v mestni četrti, ne smemo pozabiti krajevne skupnosti, ki so tukaj zunaj, tudi tam namenjate. Ko sem spremljal tale vaš lično predstavitveni, recimo proračun, takoj se vidi vse, ne? Vidim, da tu recimo za vaško gasilske večnamenske objekte namenjate izredno veliko denarja za obnovo, pa to ni edino, kar boste v krajevnih skupnostih seveda s proračuna še postorili. Tako je, gledajte, mi tista evropska sredstva, ki jih je možno tudi izven celostnih trajnostnih naložb, se pravi izven mesta, plasiramo tudi v krajevnih skupnostih. Pomembno se mi zdi, da v Bakovcih začenjamo z projektom kolesarske poti in povezave z Dokležovjem. Prav tako v Bakovcih, v malih Bakovcih prenavljamo nujno potrebno, torej preplastujemo nujno potrebno cestišče ob vseh tudi ostalih infrastrukturnih projektih v vasi, ki je ena izmed večjih krajevnih skupnosti. Potem v Rakičanu je precej denarja namenjenega obnovi cest, razsvetljave. Zaključili smo prenovo gasilskega doma, sedaj v fazi izgradnje tudi medgeneracijski center, torej vadba na prostem. Pogosto krat se mi zdi, da pozabljamo, da je tudi Rakičanski grad del krajevne skupnosti Rakičan, kjer se veliko denarja pridobi iz evropskih sredstev in tukaj moram pohvaliti naš zavod RIS, ki je na tem področju izjemno aktiven in je veliko in velik del našega gradu, ki je last mestne občine, prenovil, prenavlja trenutno tudi park, sadijo nova drevesa
In se mi zdi, da bodo korak po koraku prišli do tega, da bodo grad popolnoma prenovili. Ne država, država v nobenem primeru ne bi našla denar za to investicijo, zaradi tega je to toliko bolj pomembno in sem prepričan, da so tudi Rakičanci ponosni na to, kar se dogaja v Rakičanskem gradu. Potem, če nadaljujemo v Nemčasih, kot veste, zavažamo ciglenske grabe, kjer bomo naredili, to imamo tudi v proračunu predvideno park, tudi kolesarsko stezo od Obja do Nemčasov imamo v programu in nekatere še manjše prenove. V Markišavcih prenova celotnega cestišča skozi Markišavcev, tukaj poteka načrtovanje, to je sicer državna investicija, pri kateri zelo intenzivno sodelujemo in tudi kolesarska steza od Merkurja pa do Živeksa je v načrtovalni fazi, tako da se obetam letos ali naslednje leto, najkasneje tudi celotno prenovo. Največja investicija v krajevnih skupnostih je pa nadaljevanje prenove in pa širitve ceste Nemčovci-Polana. Sedaj bomo šli od Polane proti Markišavcem, to je vredno preko 360 tisoč evrov, ta investicija. Ob tem bomo pa tudi, jaz upam, da v letošnjem letu uspeli izgraditi kolesarski most v Polani, ki je zelo ta trenutek, ker ga ni, nevarno območje za kolesarje. In pa še obnova vaškega gasilskega doma v nekem segmentu. In potem smo v Črnelovcih. Črnelovci so prav tako ena večjih krajevnih skupnosti. Tukaj nadaljujemo za prenovo kanalizacije, ki je tukaj najbolj pereči problem. Ob tem prenova tudi nekaterih cestišč. In v sklopu državnega projekta prenove cestišča od Črnelovcev do Gederovec, to je en večjih državnih projektov v letos v Sloveniji, bomo poskušali še dodati krožišče v Črnelovcih, ki je prav tako zelo problematično. Na Pušči prenavljamo gasilski dom, Pušča praznuje v letošnjem letu 110. obletnico naselja. Mi smo zelo ponosni, da smo ena redkih občin, ki imamo romsko krajevno skupnost in zelo ponosni na vse, kar se tam dogaja. Zato jim tudi pomagamo in bomo tudi letos skupaj za krajevno skupnost, z kulturnim društvom in pa vsemi akterji prenovili torej drevored v samem naselju in opravili nekaj tudi kozmetičnih popravkov, ki jih v krajevni skupnosti težko pričakujejo. Tukaj naj omenim, da to se mi zdi zelo pomembno podariti, da na Pušči trenirajo tudi mladi kadri nogometnega kluba Mura, ki uporabljajo infrastrukturo, ki je bila izgrajena na nogometnem štadionu, tudi samo površino. Tudi tukaj namenjamo nekaj denarja za to, da lahko mladi kadri nogometnega kluba Mura trenirajo. In zakaj je to pomembno? Predvsem zaradi tega, da bodo postali vzorniki tudi mladim, ki so na Pušči. Vemo, od tam je bilo veliko dobrih nogometašev in upam, da bo tako tudi v prihodnje. Potem v Veščici in Kopšincih, prav tako vaško gasilska domova in pa komunalna infrastruktura. V Satahovcih tudi zelo pomembna informacija za vse, ki uporabljajo cesto krog Satahovci proti Tišini. To cesto bomo, ki je v katastrofalnem stanju, z letošnjim proračunom preplastili, obnovili krajevno skupnost in pa vaško gasilski dom v Satahovcih in v krogu tudi večnamensko dvorano, torej večnamenski prostor na nogometnem igrišču. Upam, da ga zaključimo letošnje leto. Nekaj smo dodali tudi sredstev za to in preplastili nekaj cest v samem krogu, tako da smo naredila krog po vseh krajevnih skupnostih. Morda še na obrobje, če gremo, vzhodna, zahodna voznica, kar je seveda del državnega projekta. Ne? Dobro kaže, zaradi tega sem še včeraj, ko sem obiskal parlament, dobil informacijo, da dobro kaže z sebeborskim zadrževalnikom, ki je pogoj za izdajo gradbenega dovoljenja. Tako da si obetamo v letošnjem letu za vzhodno voznico izdajo gradbenega dovoljenja ali pa že tudi iskanje izvajalca, medtem ko pa za severno obvoznico, če temu tako rečemo, od Maksimusa pa tja do obvoznice, vzhodne, torej južne obvoznice, pa načrtovanje že poteka, tako da bo tudi državnih investicij kar veliko.
Pa še nekaj ne povem, ker smo tudi zaradi birokratskih poti na državni ravni lansko leto morali prestaviti investicijo izgradnje pločnika v Črnelovcih proti Gajevi ulici ob Gederovski cesti. Sedaj je že zaključen postopek izbire izvajalca in končno zdaj spomladi bomo lahko začeli to problematično relacijo tudi urejati. Skoraj da ni šibke točke, ne, čeprav idealno, pa nikoli ni, kot ste rekli, župan. Ne. Življenje pa teče normalno v mestni občini, naprej zadeve se malo izboljšujejo tudi, kar se tiče vidika te naše pandemije, epidemije. Kakšno je stanje v mestni občini potom informacij civilne zaščite vseh tistih, ki seveda skrbijo. Ne na zadnje, še zmeraj tudi gre projekt Prosto sofer, ne, ali Prosto sofer, kjer seveda prostovoljci vozijo, nudijo pomoč tistim, ki nimajo prevoznih sredstev. Veste, kako je? Veliko je stvari še za narediti in občanke in občani nas korektno opozarjajo na posamezne pomankljivosti, ki jih sproti poskušamo in se trudimo odpravljati. In tudi svetnice in svetniki na zadnji seji mestnega sveta so opozarjali kar na nekaj nepravilnosti, predvsem na področju urejanja strani komunale, ki je zadolžena za posamezne ureditve prostora v naši občini. Mi se trudimo, da bo teh negativnih ocen čim manj. Si pa želimo korektnih opozarjanj na to, kajti na ta način se mesto in pa občina iz dneva v dan bolj popolnjuje, izboljšuje in tudi kakovost življenja v našem mestu boljša. Kakovost življenja seveda je pa tudi zdravje ali pa najpomembnejši del kakovosti življenja je zdravje. Rezultati, ki jih vsakodnevno dobivam od našega štaba civilne zaščite, kažejo na nekoliko izboljšanje, vendar mislim, da nas ne sme to preslepiti, da moramo biti zelo previdni in se držati, seveda tudi navodil Nacionalnega inštituta za javno zdravje, dosledno, ker tako bomo čim prej dosegli tisti cilj, ki nam je vsem skupaj želja, pravzaprav, da bomo v začetku poletja lahko imeli prireditve, da se bomo lahko družili, da bomo lahko izvedli sočno vilico, soboško poletje, koncerte, da bodo zaživeli vrtovi na Slovenski ulici, ki je prenovljena. In jaz sem optimist, kot vedno, rezultati kažejo dobro, kot rečeno pa še enkrat, tudi na to moram kot župan in kot občan opozarjati in predvsem na to, da spodbujam ljudi na to, da se naj odločijo za cepljenje, kajti prekuženost, precepljenost se mi zdi, da je tista prava pot, po kateri bomo šli. Zdaj, dovolite mi, da še skočim nekoliko nazaj na infrastrukturo, ker to so zelo vroči in aktualni problemi, s katerimi naše občanke in občani prihajajo do mene. Kroška ulica je bila zdaj čez zimo zaprto gradbišče, zaradi tega preprosto, ker izvajalci čakajo, da se odprejo asfaltne baze. Dela so se sedaj že začela za pripravo na asfaltiranje. Če bo vreme dovoljevalo tam nekje okoli konca marca, se bodo asfaltne baze odprle, kar bo omogočilo potem preplastitev. Veliko je še takih drobnih stvari na Kroški ulici, na katere opozarjajo občani in naročilo mestni upravi je in tistim, ki operativno tudi skrbijo za koordinacijo tega projekta, da prisluhnejo občanom in da sedaj to naredimo v sklopu rekonstrukcije Kroške ulice in jo naredimo tako, kot mora biti. Nobenih kasnejših posegov ne želim več tam, ampak naj ta Kroška ulica naj bo narejena tako, da bo taka ostala leta in leta. Bodi tako, kakor si seveda želimo, vsi skupaj, ravno kot ste sami dejali, po vse tej zgodbi z pandemijo, da pridemo čim prej skupaj, da kakšno besedo rečemo, stisnemo roko, pogledamo v oči na druženjih, na teh stvareh. In verjamem, če bomo še malce vzdržali, da bo dr. Aleksander Jevšek, seveda župan mestne občine Murska Sobota, tudi to tam v poletju uresničljivo, do Ekspana in tako naprej, do jezera Soboškega oziroma morja, da bo vse to potem zopet zaživelo tako, kot je bilo.
Dolžen sem vam odgovor glede Prost Soferja. To je usluga, ki jo preko pomoči občine ranljivim skupinam ponujamo. Ta projekt se je zelo dobro prijel in vkolikor bo šel ta trend uporabe te brezplačne oblike pomoči in prevoza občanke in občana naprej, bomo razmislili o najemu dodatnega vozila. Zahvalil bi se na tem mestu vsem prostovoljcem, šoferjem, ki so se resnično dobro odzvali in v velikem številu odzvali, tako da zdaj jih je toliko že na listi, da bi lahko mirno še eno vozilo vzeli v najem. Hkrati pa bi moram izpostaviti to. Danes sem imel preko seveda videokonference dialog z mladimi, z dijaki, s katerimi smo se pogovarjali o tem, kaj v mestu manjka še, da bi bilo koristno za mlade. Tako v kontekstu oživljanja mestnega jedra, kot preživljanje prostega časa, kaj mladi in kam naj grejo med tem, ko čakajo na avtobus, na avtobusni postaji, kaj mladi želijo na Expanu in njihove ideje, verjamite mi, so dobre in to je bil naš drugi spletni pogovor z njimi. Prvi pa je že delno tudi vključen v proračun, o katerem se danes govorili. Drugi del ne ostane skrivnost do najnega naslednjega pogovora, kaj ne? Hvala, dr. Aleksander Jevšek, župan Mestne občine Murska Sobota. To je bila oddaja Župan za vas iz Mestne občine Murska Sobota, seveda županom. In ostanite naprej še zdravi, čuvajte se, pazite in srečno do prihodnjič.